No, evo, končno bomo začeli malo bolj zares delati na tem kombiju. Kar nekaj časa je minilo, odkar smo tisto izolacijo ven vrgli. Tako da upam, da bomo res malo bolj intenzivno delali, kot nam bo vse dopuščalo, ker so razmere take, da se stvari za predelavo pač v avtodome se kar težko dobijo zdaj zadnje čase, oziroma rok čakanja je kar dolg. Upam, da bomo nekako ratali sestaviti kombi do konca poletja, čeprav upam, da prej, no. Z Nino se nekako še nismo odločili, kako bi imela v kombiju postavljene stvari, tako da bova tole danes s Tomašem še malo predebatirala, da bo tudi on malo bolj povedal, a je take zadeve mogoče izpeljati ali ne, tako da bo zadnjo besedo nekako skoraj on imel, no, pri vsej tej zadevi. Jaz sem Tomaš, skrbim za predelave pred Adventure Truck. Tale kombi smo dobili od, oziroma sta ga Simon in Nina pripeljala, da ga predelamo v en tak full hud avto, dom. Začeli smo s tem, da smo vrgli vso izolacijo ven, oziroma Simon jo je vrgel ven. Zdaj v teh dneh smo dali pa neko osnovno elektroinštalacijo noter, začeli smo pa tudi že z izolacijo kombija, strop se zdaj dela, tole bomo zaključali, pol pa gremo počasi korak za korakom naprej. Da še takole povem, v kombiju, kaj točno smo ta prvo zdaj naredili. Po kombiju smo takole nalepili take vezane topolove plošče, v katere se bo pol pač lahko vrtalo oziroma pritrdilo marce. To so nekako po celi tej dolžini kombija, pa tlele po tej strani. Potem smo pa gor dali, oziroma zdaj lepim tole izolacijo. To je 2 cm debela pena z zaprto celično strukturo, to se pravi, da ne pride vlaga noter, pa da pol vse to ne gnije. To je to. No, tukaj smo pol še včeraj napeljali elektriko. Za luči, ki pridejo, oziroma LED luči plus USB-je, vtičnice pa take zadeve. Jaz ga te okrog ne pobiram, pa če enega zelo lahko, jaz ga pustim. Potem bo treba še tele razdalje malo zmeriti, da se bo vedel, kam se bo pol vse to lahko vrtalo, ko bo to zakrito. Pa potem pride pa čez vse tole, ker tole pač se bo obleklo še stene s tole peno, potem pa čez vse tole pride folija. No, zdaj sva strop izolirala, zdaj bo treba stene. Tako da, Tomaš, kako pa zdaj naprej? Evo me. Daj, zdaj gremo pa kar stenete najprej zgoren del. Glavno, ker boš peno rezal, bod natančen, pa je čisto lepo od roba do roba. Po kosih fino je, da tudi pogledaš, ko boš rezal, da se ti konča nekje tukaj, zato da se ti potem prime ta oba konca skupaj. Tudi pri teh stebričkih oziroma pri teh nosilcih bod previden, lepo zareš, da imaš čim manj lukne, da ima čim manj toplotnih mostov. Tako da do sem dol lepo narež, prilepeš gor, potem ti pa naprej razložiš, kako bo šla spodne dele. Ok? Ok. To je to, drugače tole pa dobro naredil, tako da gremo dalje. Danes sem do konca nekako naredil s tole peno, izolacijo. Je nekako 99% narejenega, so še neke malenkosti. Zdaj naslednjič pa čakamo folijo, da pride, da se to še s folijo vse obleče. Potem se še kalupe naredi, tele za stene, da bo pol na konc končni izdelek res lepo zgledal. Pa da bo res tako, kot smo
si zamislil. No? Največji problem je pa z danes sploh z okni, tako da okna sploh ne vem, kdaj bomo dobili. Se trudimo jih iskati, ker dejansko so okna začakati tudi do... Zdaj bi jih mi nekako dobili okoli avgusta, se mi zdi. No. Okna so pol dejansko skoraj zdaj nekako zelo važna, da se pol vse cela zadeva naprej pele. No, za danes sem končal, kar je še včeraj ostalo od tele izolacije prvega dela. V teh parih dneh sva naredila nekako električno napeljavo, tist glavni del, dokdo sva jo razpeljala po kombiju. Pa pač tale izolacija. No. Tako da, to je to za enkrat.